Blenderji ali naši kuhinjski kričači imajo eno šibko točko, ki jo mi z površnim postavljanjem posode na motorni blok še dodatno izpostavimo. Pri blenderjih je tako, večini blenderjev, da delujejo po sistemu, da imajo torej na nožu v mešalni posodi ima nož, spojnik, na take zatičke, plastične gumijaste in tudi na motorni enoti isto. Kadar mi posodo tak na šlampas postavimo gor, noter je kakšna težka sestavina, mi motor poženemo, se to z leti obrablja, brusi in sčasoma se zgodi tole. No, to je zvok, ki nam pove, da je spojnik izrabljen. Mi ga bomo pa danes zamenjali, ker se ga itak da. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri taki mašini so spet odvisno od tipa blenderja, znamke blenderja, ki je doma. V tem primeru je tole Torksič, 10, ne 15. Tako. Na tak način se dobi ohišje dol. In tule je ena zareza v rotorju. Ta zareza je narejena prav zato, da se takole blender da na bok. Izvijač se postavi v zarezo in sklopka se odvije. Zdaj v enih primerih, če je fejst zapečena, se lahko pomagamo s kakim podmazovalnim sredstvom. Pri nekaterih, ko tega ni, te zareze, pomeni recimo na temle modelu, je narejeno tako, da tega spodaj nima, zato ker je vmesnik, spojnik narejen tako, da se ga ne odvije, privije, ampak se ga menja na tak način, da se ga vzame dol in se potem novega natakne gor. Pri tej sklopki, zdaj tu, je narejena tako, da si z nožem ni najbolj podobna. V tem primeru je treba naročiti nov spojnik. Za zelo male denarje se jih celo več v kompletu dobi v tujini na internetu pod imenom Coupler, Cupler. In na tak način se potem to zamenja. Pri nekaterih modelih pa so celo spojniki na pogonu noža in na motornem bloku identični. Zato recimo, če imamo kak mlinček, ki je pri blenderju in ima ta isti spojnik, lahko, če mlinčka ne uporabljamo, kar tukaj dol vzamemo ta spojnik in ga nastavimo na aparat in smo se izognili stroškov. Tako, tole je dol. Zdaj, ko imamo že ravno vse narazen, mu po tolikih letih lahko privoščimo še malo strojnega olja na puše. Tu in še zgoraj. Tako. Evo, ko smo puše na motorju naoljili, starega spojnika ne rabimo več in namestimo novega. Tako. Narahlo zategnemo pri motorju. Tako, načeloma ne rabimo preveč zategovati, ravno zaradi tega, ker ko bo enkrat nož nekaj miksal, se bo ta spojnik sam zategnil toliko, kot se mora. Tako. In zdaj lahko vrnemo ohišje nazaj.
Evo ga. To je lepo gor. Dober si. Blenderja res ni težko popraviti, enostavno je, a vkolikor smo malo nesuvereni, je super vzeti telefon pa si pofotkati stvari oziroma postopek demontaže, da smo pa bolj suvereni pri sami montaži. Z malo volje, truda po netu najdemo rezervne dele za bilo kak blender za zelo mali denar. Kar se orodja tiče, jaz nisem potreboval neki velik, v tem primeru ta je nek tuj blender, sem potreboval Torx. Za blokirati motor, da sem lahko spojnik odvil, sem potreboval velik ravni izvijač. Ta mali gepl, ta ravni šraufencigerček je super, ker se lahko z njim marsikaj dela, pride prav pri vsakem šraufanju, pri vsakem aparatu. Nekaj strojnega olja za podmazati motor. In to je vsa umetnost. Blender, če se da popraviti. Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.